spoštovani gledalci in gledalke, že imate kakšen seznam poletnega branja? Ja, no to počnejo vsi tisti, ki sicer ne najdejo časa, tako sicer ne, vsak dan za branje. Lahko jim svetujem samo eno stvar. Knjiga pa preden zaspite, namesto da pogledate kakšen film ali pa novice, po katerih se ne boste prav dobro počutili, ja, to je tista prav recept. In danes, tale trenutek, če ste se spraševali, katere so tiste knjige, ki so izbrane za ta čas, to vam bomo predstavili. Mirela je v naši družbi iz založbe Primus in danes nam je prinesla 4-5 knjig pravzaprav. Bomo videli, kako se bomo zaklepetali, pa imeli čas predstaviti čisto vse. Ampak Mirela, dajva začeti z temi Tolteki. Ogromno sva že zdaj govorili, ampak ta je pa zdaj una alfa in omega? Ja, tako. Jaz zdaj bi zaključili ta ciklus pogovorov o tolteških modrostih, ki smo jih spoznavali prek knjige Štirje dogovori in drugih Ruizovih uspešnicah, kot tudi knjige Izurite se v božansko bojevnico. In to zdaj zaključujemo s tem romanom, ki smo ga že napovedali v prejšnji oddaji, torej Tolteška umetnost življenja in smrti. Je čudovit roman, ki ga zdaj ravno berem in se v bistvu že zdaj v prvem delu knjige skozi nekaj nazaj vračam. Zgodba se pa dogaja v sanjah zaenkrat, se potem razvija in začne se pa v momentu, ko Ruiz doživi srčni infarkt, čisto zares leta 2002, in potem v bistvu izkušnja je zelo huda in ga zdravniki že odpiše, on je nekje obtiči vmes med svetovi in nobeden ga ne more priklicati nazaj, člani družine molijo, izvajajo obrede, ampak on nekje tam obstaja, ni pa prisoten in se potem mati njegova zdravilka, šamanka, taka močna ženska, odloči, da ga bo poiskala v njegovih sanjah, torej v svetu, ker je on obtičal. In potem pač, ne vem, skozi obred in določene rituale odide v ta svet in ga sreča, ostan ta pač del bom povedala, ker je res čudovit, in ga sreča in v bistvu je tak, je posebljena svetloba, je tak čist sproščen, vesel, lepo jo pozdravi, ampak v bistvu ne kaže nobenega zanimanja, da bi šel nazaj. In v bistvu potem pa reče, ok, razumem, ko se si mati in pač ona verjame, da on mora še dokončati svoje poslanstvo, da ga ni še zaključil in ga prosi, da pride nazaj. Na to Ruiz reče, lej, če me želiš nazaj, potem moraš iti tam do onega drevesa in tam je ena čudovita ženska bila, ki je imenovana Lala v romanu in se z njo moraš dogovoriti, njo moraš prepričati. In kdo je ta Lala? Lala je pa v bistvu njegovo znanje. To je on v bistvu takšen, kakršen je v tem svetu. Torej, vse tisto, kar je pridobil skozi življenje, torej njegovo spoznanje, njegova resnica. In potem one dve gresta pač tudi v življenje nazaj Ruiza, torej od momenta, ko je bil spočet, potem, ko se je rodil, ko je prve korake naredil in potem tudi, ko je izgovoril prvo besedo. In takrat Lala reče, no, to je pa pomen mojega rojstva. Ker s tem se začne njegovo zaznavanje sveta pač z očmi znanja, ki ga pač pridobiva. In prva beseda je v bistvu rojstvo Lale. In potem se razvija, tako da je zelo zanimiva, res tako in tudi zelo večplastna. Sem že zdaj v uvodu ugotavljam, da se večkrat moram nazaj vrniti, ker mi kakšna stvar kar uide, ker je res več takih resnic. Koliko ima tole? Kar debela, ja. To ima čez 300 strani, ampak pol tukaj prebereš, na koncu prideš na 900, ko greš trikrat nazaj. Torej, predaja življenju je dejanje moči. Odslavljanje starih zgodb je izraz hvaležnosti. Od uma zvestemu telesu. Zanimivo. To pa super. Evo, fina zadeva. Izbrano za zdaj. Torej, Tolteška umetnost življenja in smrti. Priporočamo tole branje. Tako, to je roman. No, mogoče bi sam še to poudarila, da se bere kot roman. Da se bere kot roman. No, danes pa sem bila na vaši spletni strani in jaz gledam in govorim, veš kaj, Sergeja, tole bi imela, pa tole bi tudi imela in sem se pretej ustavila. Popolni sistem samozdravljenja, torej daoistične notranje vaje. Ti tudi poznaš to, ne? Ja, tale knjiga je v bistvu, no, samo predtem, če lahko dovoliš, ko sem iskala dejansko, kako so se lepo poklopilo, ko sem iskala navdih, kaj bi zdaj brali, sem dobila v bistvu spodbudo v našem rokovniku v Ritmu narave, kajti 28. aprila se začne retrogradni Merkur. In v retrogradnem Merkurju v tem času ni zaželeno noč na novo začenjati, še nove projekte, bolj zaključevati projekte, urejati papirologijo, shranjevati dokumente, ker tako tudi računalniki zelo radi crknejo.
In potem se razmišljala, ok, če ni čas za komunikacijo, če ni čas za nekaj novega, mogoče je pa čas za to, da se zazremo vase in v svoje telo. In naredimo en tak checking, če je vse ok, če naše telo potrebuje kakšno ekstra pozornost, kakšne vaje. Pa še to se mi fajn zdi, ker je zdaj pomladi in je ogromno alergij in vsega in da si malo okrepimo imunski sistem. No, in iz te zbirke In zdravje, zato so pač te knjige, ki skrbijo v bistvu za zdravje našega telesa in lepoto od znotraj na ven, je prva knjiga ta Popolni sistem samozdravljenja. Knjigo uporabljam jaz po moje že 15 let, res je odlična. Avtor pravi v bistvu, da tisti, ki dela notranje vaje, ne potrebuje izvajati fizičnih vaj oziroma zunanjih vaj, to so pa fizične vaje. Obratno pa velja, da tisti, ki dela fizične vaje, pa v bistvu mora delati tudi notranje vaje, da pač vedno znova napaja svoje telo z energijo. No in knjiga, torej ta sistem gibanj je razvil v bistvu ta rumeni cesar, kateremu pripisujejo tudi to knjigo o kitajski tradicionalni medicini. Sam taoizem je pa v bistvu ustanovil itak največji od vseh modrecev Lao Tzu. No in v bistvu tako, taoizem je itak najstarejši od vseh sistem verovanja, kar jih obstaja. Obstaja 8 stebrov taoizma in med tem je tudi ta, torej imamo, ne vem, tao prehranjevanja, uravnotežene prehrane, superživil, tao spolnosti, tao mojstrstva, tao uspeha in med tem je tudi tao poživljanja ali pa notranje vaje, torej to je eden od glavnih stebrov. In vse vaje, ki so noter predstavljene, so zasnovane tako, da v bistvu nam dovajajo energijo v specifične organe in v žleze, da te potem s pomočjo krvnega obtoka v bistvu napolnijo vse celice našega telesa z energijo. Tako da delamo v bistvu na vseh nivojih in glavni namen teh vaj pa pravzaprav spodbujanje dolgoživosti. Razdeljene so sicer v 3 kategorije vse vaje. Prva kategorija vaj v bistvu je vezana na pravilno držo, ki nam pomaga, da ohranjamo to pravilno držo pri delu, pri... Aha, se te testiraš kakšne točke že. Ja, ful fajn. Torej, te vaje nam pomagajo v bistvu dejansko pri drži, pri delu, pač pri hoji, pri čemorkoli, kar počnemo. In glavne vaje tukaj so vaje 5 živali, 12 zodiakalnih vaj, 8 usmerjenih vaj in pa temeljne vaje, ki so vaje jelen, žerjav in pa želva. Jelen? Ja, to je ena od... Bravo, poznaš pol. Ja, viš, da je. V katero smer? A veš, kaj je fora, v katero smer tudi delaš? Ja, v to smer je, da so večje. Tako. Sam vidiš, da nisem preveč fino delala, ne? Se tudi ne izvajam, verjetno. Ne, na ven je pa, ne? Ja. A to je to, vsem tukaj noter? Ja, to je to, ne? Ampak ta vaja, to je v bistvu samo posledica tega, ne? Da potem imamo lepe prsi ženske, ne? V bistvu noter so. Ampak fora je pa v tem, da dejansko dovajamo to energijo, torej v maternico, v prsa, v jajčnike, da ohranjamo pač svoje zdravje, ne? Koliko so praktične stvari noter. Ja, super so, res. Najbolj fore na koncu knjige so recimo tako pač zdravstvene težave, ki jih ljudje imajo. Vsake družine so prisotne, torej od takih bolj preprostih prehladov do bolj kompliciranih, ampak namesto zdravil je pa tlele priporočena kombinacija vaj. Torej, ne vem, za slab pritisk oziroma za nizak pritisk delaš to pa to vajo, ne? Vaja jelen, vaja želva, vaja prečiščevanja možganov, vaja miganja s prsti na nogah. Zdaj pa te vaje so, to je pa top, koliko sem jaz bom tudi imela to. Drugač pa vse te knjige, ki jih bomo danes predstavili, jih bomo tudi podarili, kot jih vsak mesec, ki pride v izbranem ritmu v našo družbo Mirele iz založbe Primoz in sicer preko naše Facebook strani, torej Klepet ob kavi, pa tudi založba Primoz in tam bomo torej podarili vse te knjigice, tako da tale je dobra, tale je res vrhunska. Torej, kot priročnik dejansko, ne? To je krasen roman, to je priročnik. Tako, to je priročnik, ki v bistvu vsebuje tudi ilustracije, ampak dejansko je tako, te vaje lahko
dela kdorkoli. Tudi ni potrebna nobena pač neka fizična pripravljenost, tudi starost ni pomembna, ker ne gre za neko, ne vem, razsipavanje energije v smislu, da moraš nekaj skakati ali pa ne vem kaj, razen pri tem vajah petih živali, ker tam je pa zelo zaželena domišljija. In recimo, če izvajamo vajo medveda, moramo priklicati oziroma se spomniti lastnosti medveda in dejansko poskusiti doživeti to moč in se postaviti tudi v ta položaj. Tako da tukaj je recimo zelo zaželena domišljija ali pa opica, recimo, ki se koteli, tudi je zelo za transformacijo stresa, je odlična vaja. Super, to je pa res fino. Torej, ene vaje so pač dejansko zato, da rešujemo konkretne zdravstvene težave, druge so pa zato, da ohranjamo v bistvu ravnovesje in da sploh ne zbolimo. Tako da dejansko je namenjeno preventivi, ampak če pa že so kakšne težave, se jih lahko odpravi pač s pomočjo teh tehnik, ki so noter. Vaja za energijsko poživljanje srca. Ja, vse sorte. Super. No, tale recimo, mogoče bi sam še to povedala, ta vaja, no, vse vaje so super v bistvu, se meni je itak, jaz v bistvu zdaj, tako, če sem čisto iskrena, ne izvajam redno teh vaj, vseh, ampak recimo opazila sem, da sem ene vaje v bistvu že kar ponotranjila in jih avtomatsko izvedem, sploh niti ne premišljujem. Recimo zjutraj, ko se zbudiš, narediš, pokršiš prste, pa jih razteguješ, to je recimo ena taka fora, to je ono za zjutraj, pa se pa, ne vem, vstaneš, se obrneš na vse štiri, tako da organi obvisijo in da se prekrvavijo, torej položaj mačke. Recimo, take zelo enostavne so, tudi dost vaje taki, da v bistvu samo zadržuješ določen položaj, ali pa recimo, da masiraš določene akupunkturne točke. No, to je recimo pri drugi skupini vaj, je tudi ta meditacija po meridijanih, in s to meditacijo dejansko lahko začutimo ta energijski tok, ki kroži, ki gre po teh poteh, in dejansko akupresuro pa akupunkturo so povzeli po tej meditaciji po meridijanih in se te uporabljajo za zdravljenje drugih, medtem ko se vaja meditacije po meridijanih uporablja za zdravljenje samega sebe. Če me drug teden ne bo, berem. Greva naprej. Da o spolnosti. Ta o spolnosti je pa od istega avtorja naprej. Prej sem omenila to vajo jelen. No, stari taoisti, modreci, to, kar je pri njih super, v bistvu se tudi pri ajurvedi smo dotaknili potem, oni vedno so opazovali naravo in dogajanje v naravi, tudi vesolje. Ugotovili so recimo, da vesolje samo ravnotežje, ki je vzpostavljeno v vesolju, ga sestavlja v bistvu to nasprotovanje in združevanje. In edino v tej varianti je možno ravnovesje. In potem so vse to, kar so opazili, kar so ugotovili, so pač preobrazili za človeško uporabo. No, in pri tej knjigi Ta o spolnosti so tudi ugotovili, da določene živali imajo recimo zelo razvite pač te spolne razmnoževalne sposobnosti in pri tem je recimo vaja jelen kot taka. Zato recimo tam se izvajajo vaje, ko se pač stiskajo analne mišice, da se ojačajo in tako naprej. No, tlele recimo so pa razvili tudi teorijo in prakso teh zdravilnih tehnik, ki jih lahko uporabljajo pač pari v razmerju, da si krepijo dejansko zdravje. In kaj je fora? Fora je v tem, da so ugotovili, da te spolne žleze v človeškem telesu so vir moči in ustvarjanja. In so zato potem naredili ta sistem vadbe, zato da dosežejo ta proces samozdravljenja na najvišjo raven in da potem premagajo čas. Ampak to premagovanje časa pomeni, da skupaj s svojim telesom prestopijo na on stran. Jaz sem tle čisto odpadla, prosti. Dejansko vse ženske, ki v zgodovini slovijo po pač tej lepoti, pač večni, so izvajale te vaje jelen in so uporabljale te tehnike. Tako da se lahko združi prijetno s koristnim. Tle sem zdaj, ne bom povedala, kje sem ostala, ampak ja, jelen pri moških, pa neobčutljivost, pa bomba. Ja, to so lepe slikce. Krasne so. Odlično, se pravi za moškega in žensko. Jaz sem zdaj ostala še kar pri moških, ampak tudi za... Aha, v položaji tudi. Ja, položaji, samo da tukaj ni namen v bistvu ta, da se, tako kot se običajno pari sproščajo v spolnem aktu, tukaj gre za to, da si pač določenimi položaji dejansko stimulirajo točke, ker tako, kot imamo te točke na stopalih, na dlaneh, so tudi pač
noter v telesu ženske. Ne? In moški ima pa tudi te točke in potem pač v združevanju in stimuliranju si lahko pač pomagata in zdravta en drugega. To si me zdaj sposodila. Sam se začela. Ja, pa boste pol, drug tem podelili nagrado. Krasno. Bom me zrihtala eno zate. Evo, odlično. Potem pa že nadaljujeva od Dao, torej k Ajurvedi. No, od Ajurvede imamo sicer že kar nekaj knjig, ampak sem izbrala to, ker se mi je zdela taka najbolj, ne vem, dostopna in najbolj taka preprosta za uporabati v vsakdanjem življenju. Torej, itak so predstavljena ta osnovna ajurvedska načela, ampak dotikajo se pa področja prehranjevanja, spolnosti in zdravljenja. To, kar mi je zelo všeč pri tej avtorici, je dejansko to, ker ona v bistvu tudi ima to ajurvedsko šolo v Nemčiji in zelo pozna v bistvu tudi naš način življenja tukaj v Evropi. Tako da veliko stvari, teh receptov, ki se noter pojavljajo tudi za slastne vegetarijanske jedi ali pa za afrodizijake tudi, so pač taki, ki jih lahko naredi vsakdo. Ne rabaš, ne vem, biti v Indiji ali pa naročati kakšne take čudne sestavine iz eksotičnih dežel, da bi pač naredil eno tako jed ali pa pač karkoli. In tudi to mi je všeč, ker recimo Ajurveda, tako kot taoizem, torej celostno pristopa k zdravju in tako kot tukaj obstaja teh 5 elementov, ki obravnavajo življenje, tukaj so te 3 življenjske energije, vata, pita, kafa, ki tudi v bistvu vključuje teh 5 elementov. In potem se pač zgradba vsakega človeka je drugačna glede na razmerje teh 3 življenjskih energij in to je treba upoštevati recimo, ko se odločamo, kaj bomo jedli, tudi kje živimo, torej lokacija, podnebje, vse je pač zajeto. Torej ni zdaj a priori recimo neka jed, ki je recimo zelo priporočljiva za vroče kraje, ni dobro, da jo pač jemlje nekdo, ki živi v mrzlih krajih, pa tudi pri tem pa še druge faktorje pač je treba upoštevati. Zato pa jaz obožujem zmeri, kamorkoli grem. Dejansko jem njihovo lokalno hrano, ker vem, da mi bo takrat najboljš naredila. Super, to je to, ja. Tako da naslednji teden ti povem, bom jedla, sem že šla pogledat kaktusove neke sadeže. Ali pa v drug teden že greš? Ja, ampak nič ne bom povedala kam. Nič ne bom povedala kam. Jaz nekaj vem. Se pravi, odlično, Ajurveda torej za notranjo obranost, prehrana, spolna energija in zdravljenje. Kar iščem recept za afrodizijak in sem ga našla. In sem ga našla. Torej tudi ovire in evo ga praktičen. Koliko je preprost recept? Ja, se to upravim. Zelo so preproste stvari noter in jih dejansko lahko uporabimo. Tudi všeč mi je tudi to, recimo, da ni fora zdaj sam, da gledaš, da je zdravo, pa da je uravnovešeno z našo življenjsko energijo, pa zgradbo in tako naprej, ampak je tudi pomembno, da je ta hrana okusna, da res uživamo. Sicer piše, je prav, da razvajamo čutila, sicer je treba imeti nadzor, ampak je pomembno tudi to, da je hrana okusna, da nam paše, ne samo, da je zdrava. Super. No, tole tudi. Lahko imava še čas, da predstavljava zdravljenje na celični ravni. To je pa ena knjiga, ki je zelo ujela moj pogled, mojo pozornost, zaradi tega, ker se zadnje čase bolj ali manj redno pogovarjam s svojimi celicami. Super. O tem je ta knjiga. Odlično. Avtorica knjige je znanstvenica, biokemičarka, ki je imela tudi eno tako zelo hudo izkušnjo in je imela obsmrtno izkušnjo. In je dejansko hudo izkušnjo obsmrtno, ja, kakšna pa bo. No, v glavnem, po tej izkušnji je, ko je pač doživela to svetlobo in razumela svet z drugimi očmi, se je začela ukvarjati v bistvu, je čist šla ven iz tega, iz znanosti in se je začela v bistvu ukvarjati s čustvi, z mišljenjem, ker je ugotovila, da naš način razmišljanja in dojemanja sveta zelo vpliva na to, kako se bojo celice ali bojo zbolevale ali bojo zdrave. Tako da dejansko knjiga je o tem, kako se pogovarjamo s celicam, ker vse nastane, bolezen nastane v celici in se lahko tudi izgubi. Torej jo lahko tudi pozdravimo tam, če se pogovarjamo ljubeče. Sicer ni samo to, da se pogovarjamo s celicami, je še kaj drugega, ampak super mi je v bistvu to, ker se znanost in duhovnost zbližujete, se te meje se brišejo. A niso rekli prerokba, ko se boste spoznala drevo modrosti in drevo spoznanja?
To se zdaj dogaja. To se zdaj dogaja. A ni to super? Je. A lahko preberem tole meditacijo o celičnem zdravljenju? Prosim lepo. Naj bodo cikli celične obnove povsem v ravnovesju z najvišjim dobrim mojega telesa. Naj bo tvorba vseh encimov, beljakovin in hormonov popolnoma skladna z brezhibnim zdravjem mojega telesa. Naj se odmirajoče celice hitro reciklirajo, medtem ko kličem svoje fagocite k njihovemu najučinkovitejšemu opravilu. Naj celice, ki prepoznavajo in čistijo bakterije, strupene snovi in viruse, vneto delujejo ob polni podpori mojega imunskega sistema. Naj imajo vsi sistemi, tako zunaj kot znotraj mojih celic, ki so odgovorni za optimalno zdravje, dovolj energije za najboljše delo, ki so ga torej zmožni. In potem meditacija, torej, ki govori o enosti, o morju praznine, veselju zlitja, rojstvo in vnovič torej o enosti in radosti. Krasno, krasno. Ampak pol, ko se enkrat pogovarjaš s svojim celicam, je zanimivo, zanimiva izkušnja. Vsak je še drugačna. Se mi zdi, da karkoli naredi človek zase, na drugačen način je druga izkušnja in druga perspektiva in se širiš. Tole pa res fina. Ej, same fajn knjige si prinesla. Ja, taka sem. Res, same fajn knjige. Pogrešam. Vse sva že predstavlja, veselim se branja knjige od Ošota Ženska. To se že veselim, pol enkrat bo tudi moški prišel na vrsto, ampak da mi povej, kjer ti je najbolj pri srcu? Ja, vem, ampak tak, povej. Ja, lej, tak, popolni sistem je pač nekaj, kar je ono, kar imam v torbici, kar je skozi pri meni. Ok, tale. Ja, na to težko umetnostjo sem navdušena, ker jo zdaj berem, je čisto nova in jaz sem čisto nora, tudi kot da bi otroka dobila. Nova knjiga se je rodila in tam je taka srčkana, kaj mečkana, kaj nova. Deva zdaj po cel... Zelo uporabna je ta v spolnosti. Aha, zdaj pa takole, ne? Se pravi, zjutraj se zbudiva in pogledava v popolni sistem samozdravljenja, kjer vaje pa tako naprej, ne? Pol dopoldan se pogovarjamo malo s celicam. Tako, pa lahko mogoče kakšen zdrav obrok si za kosilo, ne? In potem malo romana, pa to, ne? Pa malo spolnost. Ja, lej, in je dan zapolnjen, idealen. Kako je lahko še boljše? Ja, ne more biti. Sploh pa ne more biti. Ja, super. Najlepša hvala za vse informacije, ki si jih podala. Želela bi dodati še to, da našim gledalcem in gledalkam želim, da vso znanje, ki ga pridobivajo s pomočjo knjig, kar je seveda nadvse dobrodošlo, tudi začnejo prakticirati v svojem življenju. Naj znanje postane spoznanje. Kajti to, da imate znanje, prinaša tudi določeno odgovornost, torej prakticirajte tiste stvari, ki jih čutite. Naj vam bo svet lep, še kakšna informacija na /2v, klepet@kavi.si, sicer pa hitro na našo Facebook stran in 1, 2, 3, 4, 5 lastnikov in nagrajencev teh knjig bomo iskali. Morda ste med njimi prav vi. Hvala ti.